Jo, Scorpgang, danes v tem videu vam bom razložil, kako dobite Hulk pickaxe oziroma Iron Man pickaxe. To je v bistvu oboje en pickaxe, ki ima samo dva edit styla. Spravo, na streamu sem ta pickaxe uporabljal in dejansko je skoraj vsak me vsaj enkrat vprašal, kako se dobite pickaxe, in sem se odločil, da naredim ta video. Šanso, da dobite ta pickaxe, imate samo še avgusta, od 21. avgusta do 23. avgusta. Takrat je open beta. Tako da boste vedeli, da morate to, če vidite ta video, morate to nujno zdaj v naslednjih 3 dneh narediti, če ne tega pickaxe ne boste verjetno mogli nikoli več dobiti. Ok, preden grem k videu, bi vas sam še prosil, da uporabite kodo Skorpla za Vitam Shop, s tem mi lahko res zelo veliko pomagate. Zdaj so V-Bucksi tudi 20% ceneji, se pravi, to bojo zdaj skozi, bojo 20% ceneji, se pravi, dost cenejš, bojo zdaj tudi skini za vas kupati, ne. In v bistvu vi mene še zmer zelo podprete, imate tudi bundle v shopu, zdaj je nov bundle, ki date 12 € zanga. In ko ga kupite, dobite še 1500 V-Bucksov zraven, tako da ste v bistvu imate zaston skin nekak, ker V-Bucks še zmer nazaj dobite vse. Tako da lahko šerite na Instagram story, pa me tagate, vas bom repostil, če imate pač public profil. Na Discordu imate posebej code check kategorijo, kjer lahko dodate, da dobite posebno rolo v Discordu. Tako da hvala res vsem, ki upravljate kodo Scorpio, za s tem vi res zelo veliko pomagate, tako da zdaj pa kar gremo k videu. Ok, evo, zdaj smo tukajle prav na Epic Games strani, kjer so oni objavili glede teh pickaxov, se pravi, te dva pickaxa dobite, oziroma to je en pickax, ki ima dva edit stila. Tukaj sem prebral, da če ne bote mogli teh pickaxov zdaj dobiti, če nimate PlayStationa pa Xboxa, bote lahko to enkrat kupili, bo v item shopu, tako da sem se prej zmotil. V glavnem, te dva pickaxa, kot sem lihkar omenil, bote lahko dobili samo, če imate zdaj PlayStation 4 ali pa Xbox One, kasneje bo pa še v item shopu. Se pravi, kaj morate v bistvu narediti, je narediti morate 3 harm challenge. To vam bom vse pokazal, kje dobite te challenge, ampak prej vam prijete do teh challenge-ov, bote mogli narediti ene, mislim, da najprej tutorial naredite, posle pa ene dve misiji, to sam igrate, igrate, dokaj se vam nekaj ne odpre, ker vam bom pokazal, ampak prej nam grete to delati na PlayStationu ali pa Xboxu, bom najprej povedal, kdaj imate čas, se pravi, od 21. do 23. augusta imate open beta, se pravi, tudi če niste kupali igrce, lahko igrate to igrco, se pravi, na PlayStation Store-u. Mislim, da ne rabite imeti PlayStation Plusa, tako da to ne skrbite. Na PlayStation Store-u samo pišite tja noter Marvel Avengers, pa vam bo najdel igro, pa jaz downloadite. Igra ne vem, koliko ima točen gigabajtov, okoli 30 gigabajtov, če se ne motam, tako da jaz downloadite, da bote lahko iter igrali. Ok, Abi prav, da BE ima 90 gigabajtov, ampak ne vem, pač glede, koliko je velika igrca, ne vem, v glavnem dobro je, da danes ali pa jutri povrati jaz downloadati, da bote pa lahko za vikend že igrali. Meni je vzel približen 3 urce, da sem naredil vse misije, zato da preden sploh odpreš tele challenge, ne, te harm challenge, moraš narediti pač dve misije, kakor sem rekel, plus tutorial. Tako da to je tle, pa kaj moramo najprej narediti je, da bote šli na Epic Games stran, se pravi, jaz vam bom dal vse linke v opis. Se pravi, zdaj če imate sam PlayStation, pa če nimate še Epic Games akaunta narejenega, si ga bote mogli narediti. In ko imate akaunt narejen, imate tukaj le desno gor, se loginate na svoj Epic Games, imate tukaj le kliknete na akaunt, a jaz zdaj tukaj ne vam kliknem, zato ker potem pokažem neke stvari, ki jih ne smem kazati takole v publiku, in gredete potem tukaj le pod connections, se pravi, tole stran vam odpre, gredete tukaj pod connections, in je tukaj pod accounts, in tukaj le, morate zdaj, tukaj le vam bo pisal connect, tako kot recimo za Nintendo men piše, pa za Xbox, recimo če ste na Xboxu, na Xboxu, date connect in se prijavite s tem profilom, ki ga imate na svojem PlayStationu. Zdaj, ja bi rekel, da ne vam še to povem, da če počne iti to narediti enemu prijatelju, pa da ima on že povezan akaunt isto z Epic Gamesov, morate pri tem prijatelju na PlayStationu narediti nov PlayStation račun, prav posebej za vas, zato ker imate lahko tukaj samo en akaunt povezan. Tako da morate nujno imeti svoj račun na PlayStationu. Fortnite-a ne rabite imeti drugačno naloženega na PlayStation, ne rabite imeti samo Marvel Avengers, ampak rabite pač imeti posebej račun in se tukaj povežete s temu računom od PlayStationa, ki ste si ga recimo naredili, ali pa kaj ga že imate. Malka to naredite, ste en del že naredili, zdaj se morate pa še tukaj le povezati. Ta link do te strani bote imeli tudi v opisu, tako da neče skrbeti. Tukaj le večina vas tega nov imeli narejen, tako da bote mogli tukaj le kliknet Join Now in bote mogli ta akaunt narediti, se pravi, bote dali Join Now, bote vse noter podatke dali, pa imate tudi mail, in vam bojo na mail poslali in bote mogli tam na mailu pač potrditi, zdaj na mail odpiro, ampak ja, v glavnem, loginat se bote mogli na to stran, zato da bote lahko v bistvu se povezali
z Epic Gamesom, ne, in pa vam bo tukaj v bistvu kazal pod apps, da ste povezani s Square Enix. In ko ste to naredili, zdaj grete pa lahko v igrca na PlayStationu in grete igrati. Se pravi, najprej naredite, kot sem rekel, tutorial, pol naredite, mislim, da sta še dve misiji, pol se vam pa takole, evo, tukaj je en video, ki sem najdel, tako da vam lahko pač pokažem, ne. Tukaj bote pol notar takole pršel, bote tale ženska in bo tale miza tukaj, ko bote vse naredila, ne. Nekaj bote še mogli prej narediti, ne, kljub temu, da ste to mizo že videli. Bote tukaj le pač takole popisala, evo, da držiš kvadratek in se vam tukaj le odpre takole mapa. Evo, če počakamo, evo, in vidite, tukaj le tole, kaj je on kliknil, so Heli Carrier, tukaj le so te Helm Challenge. Prav tukaj vam bo več stvari odprl, vi morate nujno iti na tale Heli Carrier. In ko bote kliknili tukaj le gor, vam bo tukaj le odprl tri challenge, oziroma, vi bote imeli najprej sam en tale challenge, tukaj le gor, kaj je, in bote tega le ga naredili. Se pravi, vsak challenge ima 10 wave-ov in se tako pač spavnajo se boti in jih morate pobijati, ne. In kar naredite tega le ga, vas bo pač nazaj sam postavljati, gerite pol spet tukaj le na druzga, vas bo nazaj vam postavljati, gerite tukaj pol na tretjega. In ko vse te tri naredite, ste konc, zaprete igrico, gerite v Fortnite in v Fortniteu bote dobili sporočil, da ste dobili nov item in to so v bistvu te Hulk pickaxe. Tako da, to je vse v bistvu v zvezi s tem. Res, če imate kakšno vprašanje, samo vprašajte lepo pod komentarji, ampak mislim, da sem vse lepo razložil, kaj morate narediti. Tako da, ta vikend imate še čas. In srečno vsem, no, ko bote delali te challenge, pričakujte, da vam bo vzeli kakšne 3-4 urce, no, kakor odvisno, kako hiter bote najdel stvari v misijah, pa tako naprej. Tako da, hvala vam še enkrat, ker ste gledali ta video, pa se vidimo s nečo, živite. Ajde, čau. Yeah.